Tako, mi smo se vrnili nazaj v studio, jaz nisem več sama, v moji družbi že prav lepo pozdravljam simpatično Barbaro, ansambl Donačka. Barbara, živjo. Živjo, zdravo. Barbara, te prvo vprašam, kako si v redu? Ja, super. Sicer je promet kar zgoščen, ne, do Ljubljane iz Rogatca prideti je kar problem, ampak dobro, zdaj sem super, sem v odlični družbi. Odlično, enako, yeah. Hvala. Barbara, mi smo vas občudovali minulo soboto v oddaji Ena po domače. Pa da prvo vprašam, kakšna se vam sploh zdi ta oddaja, kako je bilo na snemanju? Ja, moram priznati, da že nekaj časa verjetno tudi ljudje so čakali eno tako oddajo, že pogrešamo nekaj časa, tudi glasbeniki. Rekla, ustaljena stara ekipa se vidi, da kdo obvlada. Rekla, zelo všeč mi je, da ste dali za voditelja mogoče tudi malo starostne razlike. Gospod Kopitar, ga vsi poznamo kot zelo dobrega voditelja že nekaj časa. Zelo dobro tudi poznato slovensko narodno in zabavno glasbo. Mina je pa s to svojo karizmo tudi dodala en tak zelo lep nastop. Jaz jo tudi že nekaj časa občudujem, tako da vse pohvale. Nastopili ste z dvema pesmima, ne? Po kakšnem principu ste pesmi izbrali? Za to oddajo, mislite? Ja. Ja, čisto naključno bom rekla, da Vrh sveta je ena naših teh izmed zadnjih uspešnic, za katero smo posneli tudi videospot. Pa recimo, da se je pri ljudeh kar dobro prijela, da jo imajo radi, da si jo radi zapojajo. Sicer je to popevka, ki je že nekoč izvajala skupina Dežur. Zdaj, Sara Šprikla je pa nekaj čisto novega, še nevidenega in neslišenega. Kmalo zato verjetno tudi nastane video podoba. Zdaj, o sami Šprikli še bomo verjetno kaj govorili. Ja, stara Šprikla. Ja. No, jaz moram povedati, da jaz sem te že pred oddajo ne vprašala, kaj pomeni Šprikla. Jaz iskreno nisem vedela, kaj to pomeni, pa verjamem, da še marsikdo ne ve, da nam razloži. Ja, moram priznati, da tudi sama, ko nam je naš Jani, ki je napisal našo skladbo to novo, poslal po mailu, je, pa gledam jaz, ko je to? Štikla? Kaj to piše? Ne, te pa grem brati Šprikla. Aha, v redu. Kličem jaz Jani. A Jani, kaj pa je to, ne? Jaz se malo bojim, da ljudje ne bodo vedeli, kaj je Šprikla. Ampak pa on mene umri, reče, čakaj, na dolenskem koncu, ba je vsi vedo, da je to kolo. Ja, mi rečemo po domače koleso bicikl. Ne? Sem rekla, aha, v redu Šprikla. Pa grem jaz slovar slovenskega knjižnega jezika to pogledati, ker sem pač učiteljica in imam te pripomočke vedno doma. Piše pa, da je to špica od kolesa. Se pravi, tisti del v kolesu, ko rečemo mi doma špica. Nekomu včasih pa je pravijo tudi, da Šprikla prekla. Glavnem, Velik so pomenk, no jaz sem zvedla danes nekaj novega. Tako, kolo, recimo, da je to kolo. Zdaj si bomo ogledali eno pesem, ki ste jo zapeli, oddajena po domače, prvo Na vrh sveta. Pa si prvo oglejmo, pa bo potem mi dve še malce pokomentirali, v redu? Prav. Tako. Ni črnih dni, samo noči, ni pesmi o solzah, svale jaz in ti. Vsak tvoj pogled mi hrani srce, verjemi se včasih kot pravljica zdi. Včeraj si rekel mi sonce, odslej bom si jala vse dni. Na vrh sveta se skupaj pospleva, na luno od tam skočiva. Nikoli ne bo, vsaj do takrat pa ljubila te bom. Vsak tvoj pogled mi hrani srce, verjemi se včasih kot pravljica zdi. Včeraj si rekel mi sonce, odslej bom sijala vse dni. Na vrh sveta se skupaj pospleva, na luno od tam skočiva.
mi dva, se o zvizde ozreva, za naju od tu ni meja, na vrhu sveta. Na luno od tam skočiva. Skupaj mi dva, se v zvezde ozreva, za naju od tu ni meja, na vrhu sveta. Aj, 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 aj. Ansambl Dunačka in pa na vrh sveta. Barbara, odličen nastop in pa odlično izgledaš. Daj mi povej, kdo skrbi za tvojo podobo. Hvala lepa, enako. Ja, kaj bom, bom rekla, da večinoma sama, da tudi rada obiščem kak lep butik. Imam rada malo posebna oblačila, tako da mogoče ne za vsak dan, recimo, če že ravno na odru pa nastopaš na kakej televiziji, si pač oblečem potem nekaj posebnega, ne tisto, kar imam recimo v službo. Bom pa rekla, da se lahko malo pohvalim, v zadnjem času, v zadnjih mesecih mi pa izredno pri tem pomaga Tibor Golob, ker je tudi smo en tak super projekt skupaj naredila, ena lepe fotografije bodo kmalo na socialnih omrežjih objavljena, tako da bom rekla, da mi je izredno, izredno veliko pri tem pomaga, ker ima zelo fajn okus. Barbara, tebe spremlja glasba že od malih nog. Ja, res je. Povej mi, koliko zdaj še potrebuješ kakšnih priprav za določen nastop? Odvisno, kakšen je ta nastop. Zdaj, če bi jaz vedela, da je to nastop kak festival, ki je recimo od tekmovalnega značaja, se pravi, da me bo kdo tam ocenjeval, potem bi verjetno več namenila temu. Zdaj, če je to kakšna televizijski nastop, potem je to dosti manj, verjetno malo bolj na izgledu takrat narediš. Ne? Se pravi, čisto odvisno od tipa nastopa. Bom pa rekla, na veselice, na naše koncerte, na naše nastope pa večinoma že dosti stvari delam rutinsko, ker sem že tako dolgo v tem. Je pa fajn, da pa ne gre preveč v rutino. Ne? Vseeno ostajajo čustva, ostajajo nasmehi, tudi solze, karkoli ne pač pride. Trema pa rekla, je še prisotna. Trema pa tako, bom rekla, zdaj na kaki taki veselici, ko jaz vem, da mene nekdo ne ocenjuje, ne. Verjetno bi me pa še kar fejst v noc stisnilo, če bi pa na televiziji, kdaj kaj še mogla v živo zapeti. Aha. Takrat pa verjetno, ja, ampak mislim, da je ta trema kar dobrodošla. Barbara, kaj pa če mi dve zdaj lepo skusila? En refren tukaj, kamer imamo dosti. Kaj pa zapojem, a? Kako našo? Kako vašo, seveda. Zdaj pa že res dolgo nisem pela enega lepega valčka, ki smo ga tudi pri vas že dolga leta nazaj zapeli. Vem, da nisem sama. No, ja, zdaj, če sem bolj romantična. Zdaj vem, da nisem sama, ker ti ob meni si. Če kdaj te potrebujem, mi treba reči ni, pomirjena ostajam, naročju tvojem le, ker vem, da v njem še za me dovolj ljubezni je. Odlično, bravo, Barbara. Treme ni bilo opaziti, verjetno ja, jo ne, že kar... Ja, ne, zdaj si me cel presenetla, ampak dobro. Barbara, kaj ansambl Dunačka, kaj pripravljate? Je v bližnji prihodnosti na vidiku kakšen videospot? Ja, zdaj le, ta prvo bo verjetno videospot za to Staro špriklo. Sicer Stara šprikla bo imela en tak malo drugačen ritem, majč, ker prizdiha zabavne glasbe, ker na naših nastopih tudi ljudje, ki nas spremljajo, nas pridejo pogledati, poznajo. Izvajamo tudi ogromno zabavne pop glasbe. Bom rekla, sama imam to vrstno glasbo tudi izredno rada. Če prav še vedno nastopamo tudi svoje narodno zabavne pesmi in tiste, bom rekla, najbolj tradicionalne slovenske pesmi, ki morajo biti na vsaki slovenski veselici.
Tako da ta skladbica bo malo drugačna, imela bo malo bolj en tak ritem, primern za žur, se pravi za ta pravo veselico. In upam, da vas bodo zasrbele pete. Zraven bo pa dodana seveda violina, ker mi že lep, 3-4 leta, že delamo na tem našem stilu, dajemo v spredje violino. Ne bom rekla, da je zdaj to tak country, ki ga poznajo v Ameriki, ampak recimo, da je to country po donačko. Malo po naše. Kaj pa poletje? Bo delovno, imate ogromno špilov. Kje največ igrate? Zdaj le tako čisto kvirno, koliko vem, smo kar po navadi razkropljeni po celi Sloveniji. Letos malenko zveč v Savinjski regiji. Ostajamo seveda zvesti na Štajerskem, ampak nas bodo ljudje lahko videli tudi kaj druge. Tu vas kar povabim, da spremljate naš Facebook, našo spletno stran, kjer vas bomo redno obveščevali o tem, kje se bomo pojavljali. Kdo vam pa ureja Facebooka? Urejate sami? Ja, bom rekel zaenkrat sami. Ja, sem rekel... Zdaj smo tudi tak, recimo, življenje nas je tak daleč pripeljalo, da se moramo s tem ukvarjati tudi sami. Pa mislim, da nam to tudi ni problem. Saj smo taka generacija, da veliko časa preživimo na telefonih, računalnikih. V bistvu že imaš telefon kot nek računalnik in si lahko sproti vse urejaš. Vidim pa, da ljudje izredno radi spremljajo te videe, ki jih recimo predvajamo kar vživo iz nastopa. To še vedno recimo najbolj gledano, bolj kot kaka druga zadeva. Se mi zdi, da fotografije že dosti manj, koliko že recimo, pa video je prist, ne? Recimo si na odru nekaj pripravljaš ali pa te vmes do posname, pa mogoče lahko ljudje začutijo. Aha, zdaj pa že igrajo, bomo prišli pogledati, recimo. Se uživijo, kot da so tam z vami in vidijo, kako vse poteka. Tako. Barbara, eno malce bolj osebno vprašanje. Kaj ti najraje počneš v prostem času? Verjetno ga je zelo malo, ampak kako pa je... Kako se sprostiš? Še vedno ga je dovolj, še vedno. Si ga je treba vzeti, ne? Si ga je treba vzeti, ja. Jaz zdaj lahko me čakam, jaz vam izredno rada sicer ne previsoke poletne temperature, meni je najbolj všeč nekje tako od 25 do 30 stopin. Zelo rada rolam. Preberem kakšno dobro knjigo, grem na kakšen sprehod, zato, ker imam čez leto kar precej pestro delo v službi, delam namreč z mladostniki, od 1. do 9. razreda je vsak dan kar pestro, hrupno, ampak otroci mi dajo vedno nekaj navdih, nov navdih, veliko energije, mi poberejo in mi je tudi dajo. Tako da mi bo zdaj le, bom rekla, poletje kar prijalo, da bom malo bolj v miru, kje v naravi. No, imam tudi jaz zdaj doma enega majhnega fanta, dobro leto starega in je pester vsak dan, ampak tudi meni daje tako pozitivno energijo. Koga vidiš, je vse odpuščeno, ne? Več mi jo pa da. Ja, lepo. Ja, Barbara, hvala lepa za čas, da si prišla v studio, da smo si pogledali zdaj že eno pesem, s katero ste nastopili v oddaji Ena po domače. Zdaj pa še ena sledi, pa bom za konec kar tebi predala kamero, pa napoveš še to vašo pesem in pa še kakšne lepe besede našim gledalcem. Hvala za povabilo. Ja, zdaj le zadnja pesmica bo Stara šprikla, torej ne pozabite, da bo to nova pesmica naše skupine Donačka. Sicer v malo drugačnih ritmih, ampak ne vam ti ritmi prinesejo lepe vroče poletne dni in da se vsedete kdaj na kolo. Za zdravo in lepo telo.